Če kje, je zagotovo tudi ta prenovljeni kulturni dom, v katerem se vsak večer, vsako popovdne, tudi dopovdne dogajajo kulturne vsebine za Kamničane, za vse tiste, ki želijo soustvarjati, ustvarjati in prisostvovati ustvarjalcem. Če kje, potem lahko tudi v Kamniku rečemo, da pesnik France Balantič je bil v naših mislih, bil je tudi človek, ki je dobil spominsko obeležje v neposredni bližini svojega doma. Torej včasih, ko se njegove pesmi, ko smo slišali, niso prebirale, ki niso bile popularne, če sodobno lahko rečem, ampak vendarle spominske slovesnosti so se dogajale tudi ob njegovem kipu v neposredni bližini, o soseščini zdravstvenega doma Kamnik. Tudi na piramidi, kot ji rečemo, na Žalah, na osamosvojitveni piramidi, ki je bila postavljena 1991, so verzi Franceta Balantiča. Še danes se spomnim mojega prvega leta županovanja, ko so nekateri na občinskem svetu, svetniki, želeli, da zbrišemo ne misli Franceta Balantiča, ampak Karla Destovnika Kajuha. Bil sem trden takrat in seveda nisem dopustil tega kot župan, mislim, da je tako prav. Da smo na nek način presegli ta razmišljena delitve, ki jih moramo vendarle končno po več kot 60 letih tudi dokončati. In se dogajali v minulih dneh, torej ob obletnici, mislim, da je Kamnik dal pomen Francetu Balantiču Kamničanu. In še posebej komisija, ki se bi lani imenoval, Kamničani in tisti sodelavci, ki so pripeljali do današnjega dogodka, do včerajšnjega srečanja predstavitve zbranih del v matični knjižnici Kamnik in seveda vse, kar se je dogajalo, predvsem pa, da je prišlo do izdaje zbranih del in s tem mislim, da gre za veliko javno priznanje za vstop Balantiča v družbo slovenskih literarnih klasikov, izdajo seveda, torej, ko sem že dejal, njegovih zbranih del. Mislim, da je tako prav in da se tudi na ta način, tudi z nocojšno slovesnostjo, odložimo mlademu pesniku, ki je žal svoje mlado življenje, iz katerega so bruhali verzi, iz katerega je bruhala ustvarjalnost, bili prehitro prekinjeni. Kot že rečeno je, sinoči v matični knjižnici Kamnik bila zanimiva in seveda pomembna predstavitev njegovega zbranega dela. Zato želim ob tej priložnosti za vse te prireditve, ki so jih pripravili našim Kamničanom in vsem drugim, ki seveda spoznavamo literarno vrednost Franceta Balantiča, da se zahvalimo ob tej priložnosti tudi komisiji, ki je seveda intenzivno, ogromno naredila tako pri izdaji knjige, kot tudi pri vseh teh prireditvah. In sinoči je na tem spominskem večeru oziroma na predstavitvi knjige poslal sporočilo, na to prireditev sporočilo tudi predsednik države dr. Danilo Türk.